Ličenje je za vsako žensko zelo pomembno, vendar pa je tudi pri ličenju potrebno upoštevati nasvete, s katerimi lahko ustvarimo popoln videz. Profesionalna vizažistka Brigita Štempelj je z nami delila preproste nasvete, ki vam bodo v pomoč pri ličenju in ustvarjanju dnevnega make-upa, ki bo vašemu obrazu dal svežino. Obrvi so okvir našega obraza in če hočemo, da make-up izpade res lepo, mora biti tudi obrvi pravilno oblikovane. Predvsem za vsakodnevno uporabo je pomembno, da je podlaga nežna, nežno prekrivna, da ne ustvari maske na obrazu in da se v bistvu zlije s barvo naše polti. V trgovini pod temi umetnimi lučmi podlaga tudi ne izgleda realno in je fajn, da mogoče stopimo do okna v trgovini in se pogledamo v gledalo, da res ujamemo pravi odtenek. Korektor bom nanesla na predel okrog oči. Zdaj, korektor ne bo malo svetlejši od same tekoče podlage, zato da ustvari ta svež videz. Tekoče podlago lahko nanašamo s čopičem, z konicami prstov ali pa kar z latek z gobico. Mogoče najbolj higienično res čopič, zato ker čopič po vsaki uporabi lahko dobro operamo in očistimo. Zelo v bistvu lep videz kože naredijo pa tudi iluminatorji. Iluminatorji vsebujejo drobne svetleče delce, ko jih nanesemo na kožo, v bistvu se ti delci dajo tak svež, lep videz. Tekoča podlaga je zdaj lepo nanešena. Zdaj pa, če želimo, da je make-up, ki ga bomo ustvarili naprej, res obstojen, je treba dati malo transparentnega pudra. Lahko uporabite puder v kamnu ali puder v prahu. Transparenten zato, ker v bistvu njegova funkcija je, da matira kožo, da se koža nasveti, da fiksira in vse skupaj je dlje obstojno. Sem že pri nanašanju senčil, dajte na robček in potem v bistvu, ko zabrisujete senčilo, senčilo ne pade na ličnico gor, ampak pade na robček, tako da se izognemo temu, da pokvarimo podlago, ki smo jo prej ustvarili. Čez celo veko sem uporabljala neko svetlo barvo, recimo doma je fajn, da imate vsaj tri čopiče za nanos senčil na veko. Večji čopič, s katerim svetlejšo barvo nanesete ob notranji del očesa, ob obrvi. Tako, potem en bolj natančen čopič, s katerim nanesete najtemnejšo senčilo, ta rob kot nek trikotnik, se pravi do pregiba veke. In sem dol, nanesete najtemnejšo barvo. In potem rabite en večji čopič, večji, mehkejši čopič, s katerim lepo se skupaj zabrišete. Mogoče se izognemo na nosu črtal pod spodno veko, razen če res ustvarjamo nek temen ali pa res podarjen make-up. Pomembno je, da črtalo zaključimo navzgor, se pravi v tej liniji, kot če bi se veka nadaljevala. Vsa barva, ki jo maskari, je v robu maskare, se pravi, tako povlečete in dobili ste barvo. Zdaj pa maskara. Pomembno je, čist do korena trepalnic, sicer ostane bela svetla linija, kar dobro gledaš, svetla linija, kjer nismo maskare nanesli, tako da čist do trepalnic. Zdaj pa nanos rdečila za lico. Letos so mogoče trendi bolj naravne barve, nežno roza, nežno marelične, perlaste barve. V nežnih krožnih gibih to barvo nežno utremo v ličnice. Ne pa pretiravati, da ne ustvarite grotesknega videza s tem. Ne? Lahko bi uporabili šminke, ampak za ta dnevni make-up je bleščilo oziroma lip gloss čist dovolj. Seveda tudi pri ličenju dajte prosto pot svoji umetniški žilici in trenutnemu navdihu. Vsaka ženska se mora zavedati, da njen atraktiven videz izhaja iz pozitivne samopodobe in energije in ne le ličenja. Make-up ni stvar modnega trenda, ampak vašega dobrega počutja.